Pozdravljeni, z vami sem Minka Gantar in danes bomo govorili o potrebi po zlorabi. Pa kdo bi si mislil, da ima človek to v sebi vkodirano, predvsem ženske. Lejte, zadnje čase k meni prihajajo ženske na svetovanje, ki jih dobesedno pokliče, ampak vse imajo vgrajeno v sebi potrebo po zlorabi. No, v bistvu zgodba približno ista, samo različna imena. Ampak dejstvo je, da vse imajo isto kodo, da niso bile zaželen otrok, oziroma ne bi se rodile kot moški. To je prva, najbolj pogosta zadeva. Se pravi, ali se je mama razmišljala o splavu, ali pa so pričakovali fanta in razočaranje, rodila se je deklica. In tukaj noter je v bistvu že na celični bazi zakodirana zavrženost. In v bistvu iz te zavrženosti pride celo, kot bi bila zasvojena s tem, da ji odnosi kažejo, da je vedno znova in znova zavržena. Se pravi, ker strani mame seveda potem ni ljubljena, ali pa tudi strani očeta, sploh ženske, lejte, tiste, ki niso strani očeta podprte, imajo v življenju velike težave s finančnim obiljem, zato ker jim fali moška energija v njihovem svetu. In potem se dokazujejo, želijo ugajati, želijo. In nekako ne najdejo poti. Vedno znova zdrsnejo ali pa pristanejo v odnosih, kjer so spet razočarane, zavržene, zlorabljene. In v bistvu vseh je dobesedno potreba po zlorabi. Jaz vam govorim to iz svojih izkušenj. Dejstvo je, da sem bila šokirana nad sabo, ker prej sem čistila recimo podzavest, žalostna sem zaradi zlorabe. Zlorabe na poslovnem področju, na osebnem področju, v glavnem pač neka ta zloraba je bila v meni. Ampak ko sem pri sebi predelovala moje vzorce, sem bila šokirana, da v sebi sem imela zakodirano potrebo po zlorabi. In to pomeni, da sem nosila dobesedno jumbo plakat in tukaj gor je pisalo na jumbo plakatu, če je kje kakšen, ki bi me rad na kakršenkoli način zlorabil, jaz sem ta. Ne? In to je tako naporno življenje v tem, da vedno iščeš nekoga, ki te zlorablja, da enostavno potem slej ko prej prideš do točke, ko ne zmoreš več. Zadnjič sem govorila z eno gospo in je rekla, da glas tam zadaj ji govori: pa fentaj se, saj ni vredno, saj vidiš, noben te ne ceni, fentaj se. Dobesedno pride glas, ki te nagovarja, saj je vse zaman, saj ni vredno. In ko pomešamo ta čustva, se pravi žalost, pa občutek nemoči, vse skupaj vpliva na srčno čakro in vpliva na prvo in drugo čakro. Se pravi, kje se začnejo take ženski delati težave? Lahko se zgodi, da jo bolijo noge, kolena, ranjena je kot ženska, se pravi, jo sigurno bolijo kolena. In v bistvu je njena duša potom tega sporoča: nehaj klečeplast, daj že vstan, naredi že korake naprej. Ampak dejstvo je, da več kot je imela spolnih partnerjev, ki so jo zlorabljali, bolj sigurno nima moči, da bi vstala s kolen. Zaradi tega, ker spolni partnerji se dobesedno puščajo energijske niti v maternici in v bistvu se napajajo z žensko energijo. Pomislite, zakaj mislite, da vzhodna kultura, arabski svet, je do nedavnega, moški so imeli 4 žene, no še vedno to dovoljujejo, ampak zdaj je tako, če jih ne more vzdrževati, jih pač ne more imeti. Ampak dejstvo je, da 1, 2, 3 ali pa 4 žene, to pomeni, da je ta moški imel 4, na katerih se je napajal. No, v naši kulturi pa pač harem ni dovoljen, ampak poznamo mnoge, ki pač imajo še kaj za zraven. Eno imajo doma, potem imajo pa še kaj kakšno, ki jo malo obdelujejo. Se pravi, on se napaja s to energijo.
v ognju imajo več želez, ampak dobesedno se napajajo žensko energijo. Glejte, mi ženske, ko se bomo začele ceniti, takrat ne bomo več pristajale na noben tak odnos, ki nas bo izkoriščal. Enostavno ne bomo pristajale na to, zato ker se bomo cenile, ker bomo cenile svojo energijo in jo ne moramo podariti nekomu, ki je ni vreden. Ja, vem pa, kako je, ker v bistvu, če imamo pa zakodirano ali pa tisto željo, potrebo potem, da sem ljubljena. Vse to je človeško. Vsak izmed nas si želi, da ga ima nekdo rad. A je to tako? In dejstvo je, da ljubezen otrok ne zadošča. Ljubezen otrok je v bistvu taka sposojena ljubezen, so z nami, kolikor časa so, ampak dejstvo je, da imajo svoje življenje. Vsak izmed nas hrepeni po partnerski ljubezni. Ampak dejstvo je, da dokler pri sebi ne počistimo potrebe po zlorabi, bomo vedno in vedno znova naletele na nekoga, ki nas bo na nek način zlorabil. A vam povem eno zgodbo. Ena gospa je imela moža in ta njen mož je bil ves krasen in tako naprej in je hodil v večerno šolo v Ljubljano, zidala sta hišo, ona je delala v službi, potem še z delavci, doma rihtala hišo, da je postregla, v glavnem. Dejstvo je, da je imela 40 let, ko je bila tako uničena, da ni več zmogla. Dobesedno si je uničila hrbtenico na tisti hiši in njen mož je potem jo prevaral in je odšel k drugi ženski. No, v bistvu jo je že prevaral, že v večerni šoli. In je ostala s tisto veliko hišo, jezna, žalostna, zafrustrirana, nemočna, bolna. In ker je šla potem v invalidsko penzijo, tudi brez denarja. No in potem, ko je že začela nekaj korakov delati v tem, da je začela odpuščati pa delati na sebi, je dobila preizkušnjo. In je srečala enega krasnega človeka, ki je pihal na dušo in je tako pihal na dušo in tako noro sta se zaljubila, da sta se v zelo kratkem času poročila. Ampak ta, ki je pihal na dušo, je točno vedel, zakaj mora pihati na dušo. Zaradi tega, ker je vohal denar. Zaradi tega, ker je točno vedel, da ta gospa zna priti do denarja. In ko je ona to pogruntala, da jo je v bistvu na vsej fronti nalagal, se je tudi potem ločila. No in potem, kasneje leta, ko je bila leta sama, je srečala novega moškega. Sta se poročila in zdaj je prišla do tega, da je bolj varno potlačiti vse svoje nagnjenja, veselje, tisto, kar ona je, zato ker hoče za vsako ceno obdržati zakon. Kaj bojo pa ljudje rekli? Tretjo je ločena. No ja, in se je odpovedala dejansko vsemu. Zaradi tega, ker podredila se je. Ker je potrebno vse za to, da kaj bojo pa ljudje rekli. Pač moramo razumeti, da odnosi nas šolajo. Odnosi nas šolajo, vsega na svoj način. In tisto, kar imamo za predelati, zdaj sem delala z eno gospo in so prišli do zaključka, da njena mama, ki jo v tem življenju ni sprejela, je samo odtis vseh mam iz vseh življenj, ki je niso sprejele. In da v bistvu ta njena mama je v tem življenju samo faktor, ki jo je rodila in ki je preko nje izkusila vso to bedo zavrženosti. Od tega, da ni bila zaželena, do tega, da ni bila ta pravega spola, do tega, da za njo je še v redu in tako naprej. No, v glavnem, tiste, ki čutite, da imate v sebi kaj za predelati, začnite delati zdravilno molitev dekodiranja. Res vam priporočam. To so orodja, ki vam bojo pomagala pri tem, da boste enostavno začele delati korake za sebe. Ko imajo duše žur na strani 216, potem pa prav meditacija je na strani 218
In dejstvo je, da sem vse skupaj posnela na YouTubu, da lahko poslušate. Posnela sem CD, ga lahko naročite. Kaj še? Na ključek sem dala to meditacijo, ga lahko naročite. Kaj še? Na SoundCloud sem naložila to meditacijo. Dejstvo je, da vam iskreno želim pomagati. Zato, ker vem, kako to izgleda. In druga stvar, te stvari, glejte, duša želi predelati v tem življenju. Čas je. Zdaj pa, kaj je tisti čas? Veste, na čem sem tako zelo navdušena? Vsakič znova, ko govorim s kakšno od takih žensk, ki ima precej za predelati, v njej vidim veliko svečenico. Prebujamo se, zbiramo se, vsaka ima svoje za počistiti. Veliko imamo za počistiti. Odvzeta nam je bila moč. In takrat sem to videla, kako je izgledalo, ko nam je bila odvzeta moč. Videla sem, mislim, da sem sanjala, da je bilo to po noči, dobesedno podoživljala smrt, ker sem drgetala od vsega tistega mrazu. Dejstvo je, da sem videla, da smo bile posiljene, da skalpirane. Videla sem, da smo bile privezane ob stebre, marmornate stebre. Mislim, da niso bile to vrvi, ampak laserske vrvi, s katerimi smo bile privezane čez vse čakre. Videla sem, kako so nas zjutraj skalpirali. Dejansko čez noč smo skoraj zmrznili. In vsega je bilo toliko preveč hudega, da jaz mislim, da mnoge, večji del izmed nas, ni zmoglo takrat blagoslavljati svojih sovražnikov, da smo jih dobesedno preklele. In s tem, ko smo preklele druge, je to prekletstvo padlo na nas. In se kotalimo že tisočletja v teh odnosih, ko smo zadovoljevalke potreb drugih, ko poskrbimo za vse, samo za sebe ne. Glejte, to je vgrajeno v naš celični DNK, ampak čas je, da se prebudimo. In vsakič znova, ko vidim, da se prebuja ena ženska, pa po ena, pa ena, pa ena, vsakič znova se reče, wow, zmerom več nas je, ki žarimo. Tako verjamemo to, da res prihaja čas nove dobe. Čas nove dobe ženske energije. Ženska energija, ki je v milini, ki je v sočutju, ki je v odpuščanju. Ženska moč, ki je v tem, da lahko sočustvujem z nekom, ampak to pomeni, da ne more kozlati po meni. Če nekomu slabo, lahko rečem, lej, ubogi, ker te je slabo, ampak ne bruhaš po meni. Bruhaj svoj škaf. In to je pa tisto, ko se lahko jasno postavim za sebe. Ne dovoljujem. Veste, ne dovoljujem več tega. Dovolj. To je pa zdaj naša moč. Ne? Naša moč je v tem, da postavimo meje. In postaviti meje je umetnost. Vemo, da mnoge jih nismo znale dolg časa. In smo pristajale na drobtinice ljubezni, samo da bi imele občutek, da nas ima nekdo rad, da nekam pripadamo. Ampak moramo se zavedati, da naša duša nas ima neizmerno rada. Naša duša navija za nas. Tik za sabo imamo Kristusa, Kristusovo navzočnost, ljubezen, ki nas v vsakem trenutku podpira. Jaz sem, ki sem ljubljeni otrok stvarstva. In zdaj tukaj imamo Oshotove karte in vam bom nekaj sporočil za nas. Velike svečenice v templju ljubezni. Velike svečenice. No, kakšna sporočila prihajajo? Glejte, a gremo z te strani. Prva stvar je zaupanje. Čeprav mogoče mislite, da ste v brezračnem prostoru ali pa da se ruši vse okrog vas, zaupajte. In prepustite se temu padcu ali pa temu poletu, kakor hočete. Prepustite se, to, kar se dogaja, je čas, da se dogaja. Potem naslednja karta je prišla
izobčenec. Mogoče boste imeli občutek, da so vas vsi zapustili. Ampak glejte, to je rešetka, ki vas drži. Nihče te ne mara. Kakšna pa si? Kdo ti spravi možgane? Imaš občutek, da nisi dovolj dobra. Ampak hkrati pa se moraš zavedati, da si mogoče predobra za ljudi, ki te zlorabljajo. In da je čas, da odpreš tele železna vrata, ker na drugi strani je sonce. Na drugi strani te podpira vse, niti treba prosjačiti za ljubezen. Naslednja karta je Vsi smo svet. Čas je za proslavljanje, čas je za novo energijo, čas je za to, da začnemo uživati. Te ženske, ki niso fovš ena drugi, ki ne pluvajo ena po drugi, ampak vsaka v svojem ritmu pleše, proslavlja to, kar ona je, globoko v sebi. Tisočletja so bila, ko so ženske tekmovale ena proti drugi. Dovolj je tega. Čas je, da začnemo ženske držati skupaj. Pa ne, da smo proti moškim, ampak predvsem to, da nismo ena proti drugi. Da začnemo občudovati druge ženske in sprejemati podporo drugih žensk. Naslednja stvar je prišla potrpljenje. Vsak proces potrebuje svoj čas. Vsak. Dajte zaupati v ta proces in dovolite, da se rodi skozi vas to novo. Ker vi ste boginje, ustvarjalke nove dobe. Ženska energija je tista, ki dejansko je ključna pri tem, da se bo rodila nova doba. Ženska energija je milina in to je energija nove dobe. In pred nami je čisti preporod. Čisti preporod. To je tisto, kjer smo na tem potovanju, zato zaupajte. Vse je v redu. Če zdaj le seka tema v vas, ne seka. Budite samo strelovod, skozi katerega steče v zemljo. Ne dovolite, da vas zruši. Veste, strela, ki udari v strelovod, vemo, da strelovod je vzemljen in gre strela v zemljo. In ta strelovod ni, da ga sežge. Ampak samo ta energija se vzemlji. Nič huda, če zdaj le seka na vse konce, zato ker se vzemljuje nova energija. In ja, stara še seka, normalno, da seka, ne seka, ampak z vsakim dihom ste bolj močni, z vsakim dihom. Z vsakim vdihom krepite svojo moč. Dejansko si prav zavestno ponavljajte, jaz sem, ki sem moč, jaz sem, ki sem ljubezen, jaz sem, ki sem ljubljeni otrok stvarstva, jaz sem Kristusova ljubezen, jaz sem Božja ljubezen. Vidite, v Božjih očeh smo veliki, neskončni, ljubljeni. Ampak, veste, dokler smo ločeni, ne občutimo tega. Občutimo samo mogoče gnus od vsega, kar se dogaja. Skok zaupanja. Tvegajte in uresničite svoje resnične srčne želje. Zdaj imam tukaj vodstvo boginj. Tvegajte in uresničite svoje resnične želje. Povezani ste z dotokom vsega obilja na tem planetu. Povezani ste z vsem, kar vam pripada. Dovolite, da se to v vašem življenju zgodi. Gremo še na prehod v novo dobo in da vidimo. Te karte so preroške. In da vidimo, za vse tiste, ki vas je tale video poklical, ga poslušate do konca, se pravi, vas dejansko želite počistiti zlorabo v svojem življenju. Da vidimo. Sporočilo prvo je, vi ste bitje svetlobe. Vi ste bitje luči. Naj bo vaše srce polno brezpogojne ljubezni. Sijte, sijte, čeprav se je mogoče tale vaša svetilka malo mazala, dajte jo spucati. Sijte. Lepota. Jaz sem lepota in milina. Lepota moje duše se izraža na mojem obrazu in na mojem telesu. Dovolite, da zasijete vse svoji lepoti, ker vi ste bitje luči. In naravnana sem na vibracijo obilja. Obilje čutim povsod.
In dejstvo je, da stvarstvo je polje obilja, stvarstvo je polje vsega. Dovolite, dovolite, da se zgodi vse dobro v vašem življenju. Lejte, za vse tiste, ki ste na tem potovanju, toplo vam priporočam knjiga Ko imajo duše žur. Tudi to lahko dobite z 10% popustom. Kot veste, koda za popust je popust. V glavnem napremen na spletni strani in tukaj noter boste prebrali to kolektivni padec zavesti Lemurja in Atlantida. Dejstvo je, da temne sile so prišle na zemljo, ampak zemlja se spreminja, se je začela spreminjati, zavest se dviga. Jaz verjamemo to, res verjamemo to, da vedno za vsako nočjo posije sonce. Res verjamemo to. In da pa lahko to pride to novo sonce, vsak izmed nas ima nekaj za počistiti svoje teme. In vsak ima pri sebi kaj za predelati. Zato čistite pri sebi, delajte pri sebi, ozaveščajte svoje programe, molite zdravilno molitev dekodiranja za sebe, za svoje drage. Lejte, molitev še nikdar ni mogla narediti škode. Tako da dovolite, da skozi vas sije vsa Božja svetloba, boste videli, vi ste tukaj z namenom, da pomagate sidrati novo zemljo. Prihaja, je že tukaj. Dovolite, da se zgodi v vašem življenju. Živejte in naj vam bo vse dobro v vašem življenju. Beseda, ki je prišla skozi mene zdajle, naj bo vaše življenje blagoslovljeno. Z vsem dobrim. To vam želim in odprite in sprejmite ves blagoslov, ki vam pripada. Uživajte.